Oče, nebežan, ki rediš darove vsem, vidi srcem svetla luče. Ti olajšaš nam pred gost, ti si dušam sladki gost, ti jih sladko poživiš. V hudem trudu si na mir, v vročem dnevu hlad na mir in to lažno žalost. O, ti luč preblažena, daj, da svetli srca vsa, zvesti svojih vrednikov. Vse brez tvoje milosti, žalobnje vednosti, krivdi ne izobrste. Duši mate že izmili, kaj je zvuko spet zavir in ostrava javno vse. Upokni, kar umira, umira se, vse ograje, kar mrtvo je, vodi vse, ki so zašli. In sedmero mi darov v duše svojih vernikov, saj ti vsem zaupaj. Da kratost pa čino daj, srečno smrt in svet daj.